Članice in člani mešanega pevskega zbora Šmarješke Toplice so po letu osorej vnovič povabili na zdaj že tradicionalno prireditev Šmarješke pojejo, prvič zasnovano ob 10. obletnici delovanja pevskega sestava in z ubranim prepevanjem ter številnimi glasbenimi gosti še enkrat več poskrbeli za prijeten glasbeni večer. Ideja o koncertu oziroma prireditvi je, mislim, da leta 2014. In takrat smo tudi potem imeli prvo prireditev pri Prinocu v Šmarjeških Toplicah. To pomeni, da smo letos šesto leto. Tako kot v minulih letih so se tudi tokrat predstavili številni glasbeni sestavi. Poleg domačih, pevske skupine Mamic, Župnije Šmarjeta in mešanega pevskega zbora PGD Zbore, so na odru Šmarješkega kulturnega doma nastopili še novomeški pevski skupini Lela folklornega društva Kres in vokalna skupina Kresnice, iz Uršnih sel je prišla vokalna skupina Kronce, iz sosednjih škocijanske in šentjernejske občine pa so se predstavili pevska skupina Plamen, Gorjanski spev ter mešani pevski zbor Ajda Orehovica. Dejansko so to zbori, ki se redno udeležujejo naših prireditev, koncertov, razen pevska skupina Kres je letos prvič, drugi so pa že kar stalni gostje. Začetki mešanega pevskega zbora Šmarješke Toplice segajo v leto 2004, ko so se na prvih skupnih vajah zbrali ljubitelji petja, vse od začetka pa zbor, ki so se mu v minulih letih pridružili nekateri novi člani, ustvarja pod umetniškim vodstvom Milana Pavliča. Pevski zbor ima vaje, posebno zdaj, ko imamo prireditve, dvakrat tedensko. Vodi nas vse skozi Milan Pavlič. Na vajah je pa tako. Včasih je napeto, je pa tudi velik smeha, dobre volje, tako da se vsi radi udeležujemo. Mešani pevski zbor Šmarješke Toplice z mislijo, da je petje pot do ljudi ter pot do srca, združuje 17 članov in članic, ki ob številnih nastopih na prireditvah v domači občini in zunaj njenih meja vsako leto pripravijo še tradicionalni božično-novoletni koncert. Dejansko vsi živimo za pesem. Vsi radi pojemo, prav zato hodimo že toliko časa, ne? Vendar iščemo nove pevce, manjka nam glasov. Vendar težko dobimo nove člane, ker tukaj je veliko drekanja, veliko vsega, dvakrat na teden vaje, tako da... Ob slovenskih ljudskih in umetnih pesmih se v repertoarju zbora pogosto znajdejo tudi vsem dobro poznani narodno-zabavni napevi. Lepa Gorenjska, ponosi mi ti, kdor boli te vidi, te znova želi. Gorovja planine in bistre vodi, zelene doline, Yeah.